Torej, najprej en prijazen pozdrav. Moram priznati, da sem se tudi sam znašel pred eno tako zelo veliko odločitvijo proti koncu študija na drugi stopnji, ne, katero temo si zdaj izbrati za zaključno nalogo, torej za magistrsko nalogo. In lahko bi rekel, da malo sreče, malo pa tudi enostavno nekega prijaznega, kako bi rekel, neke prijazne usmeritve. Da sem prišel skupaj s profesorico Blažič, ki me je prva usmerila na literarno produkcijo Ivana Hribarja. In do takrat bi svoje znanje o Ivanu Hribarju lahko zelo omejeno nekako opisal, da je to seveda bil ljubljanski župan, predstavnik banke Slavija, potem pomemben politik slovenskega liberalnega tabora. Z romanom Gospod Izidor Fučec, srednjeveška povest naših dni, se je pa v bistvu odprlo neko novo polje razumevanja Hribarjevega delovanja v Ljubljani in pa razumevanja njegovega političnega in tako kasneje tudi literarnega delovanja. Zdaj, če Hribarja seveda poznamo večinoma kot politika, je moja naloga šla predvsem v smer Hribarja kot književnika. In danes bi vam rad povedal, torej, bistvene stvari o Hribarjevi literarni produkciji, o njegovem sodelovanju s slovenskimi kulturniki, nekaj se bom pa dotaknil tudi največjega Hribarjevega dela, to je roman Gospod Izidor Fučec, srednjeveška povest naših dni. Če se ustavimo pri Hribarjevih mejnikih na literarni poti, bi lahko rekli, da so to gotovo njegova dela, kot so torej izvirna libreta v enem dejanju Kralj Matjaž, kjer še v dijaških letih oziroma proti koncu dijaških let nekako postavi oziroma pokaže, da bo torej slovanstvo tista tema, ki ga bo spremljala praktično ne samo v političnem delovanju, ampak tudi na njegovi literarni poti. Potem leta 1872 je Hribar izdal pesniško zbirko Brstje, ki ima pa dva avtorja. Torej, izšla je skupaj s Filipom Haderlapom in lahko beremo, torej prvi del je Haderlapov, drugi del je pa potem Hribarjev. In tudi tukaj se torej znotraj te pesniške zbirke najde zelo veliko navezav na torej te slovanske tematike, v glavnem na temo Slovanov in pa slovanskega sveta. Zdaj, če se mogoče vrnem k izvirni libreti v enem dejanju pri Kralju Matjažu, je zelo zanimiva situacija ta, da je torej dramatično društvo v tem obdobju razpisalo nagrado za najboljše izvirno delo, a ne opereto, in na ta razpis se je prijavila tudi Lojza Pesjak. In je bila uspešna torej z libretom Gorenjski Slavček, ki ga tudi danes poznamo. Pri Kralju Matjažu gre seveda za neko preprosto enodejanko, moramo se zavedati, da je to Hribar pisal vendarle v svojih dijaških letih. Medtem ko v pesniški zbirki Brstje lahko vidimo neko usmeritev njegove literarne produkcije za nadalje. Ne. V pesniški zbirki lahko posamezne pesnitve, pesmi prepoznamo kot neke skice za nadaljni razvoj v romanu. Potem je pa to prelomno leto 1914, začetek prve svetovne vojne in s Hribarjem veliko bolj pomembna povezava, torej njegova konfinacija na Solnograškem. V tem obdobju so nastali seveda teksti na slovenskem Parnasu, njega ni, številni prevodi in ta, v glavnem, roman, povest Gospod Izidor Fučec, srednjeveška povest naših dni. Pred kratkim sem izvedel, da Mestni muzej Ljubljana hrani še eno Hribarjevo zaključeno delo, in sicer Dimitrij Ivanovič Donskoj, gre za zgodovinsko dramo, ki se torej navezuje na to pomembno obdobje ruske zgodovine. Zdaj po prvih straneh, ki sem jih uspel nekako dešifrirati in pretipkati, lahko zagotovo trdimo, da gre za res neko zgodovinsko pomembno tematiko, ki je do neke mere dejansko samo prenos zgodovinskega dogajanja v ta tekst. In pa seveda podtalno nekako zopet ta ideja izobraziti bralca v smislu tega slovanskega sveta in povezovanja Slovanov. Če nadaljujemo z romanom Gospod Izidor Fučec, srednjeveška povest naših dni,
Moram povedati, da gre seveda za izjemno obsežno delo. Gre za 26 rokopisnih zvezkov, torej, ki jih hranijo v Narodni univerzitetni knjižnici. Povest tako obsega 4290 rokopisnih strani. Hribar je pa povest izdajal v bistvu v obdobju od leta 1906, ne izdajal, pisal, od 9. junija 1916 pa vse do leta 1929. Zakaj lahko govorim o točnih datumih? To pa zaradi tega, ker je Hribar natančno pisal, kdaj je posamezen del povesti nastajal. Ne? Ko je začel pisati, je zapisal datum in potem pisal naprej. Iz tega lahko vidimo, da so prvi trije zvezki nastali, lahko bi rekli, v enem loku, naenkrat. Medtem, ko je bila, potem je prišlo do 7-letnega premora in zadnji zvezek, torej četrti zvezek, je veliko bolj strnjen in pa hkrati obdela veliko več tematik, kot pa v prvih treh. Pri tem bi rad izpostavil tudi Hribarjev humor. On se je nekako odločil za poimenovanje teh osrednjih likov na zelo zanimiv način. Ne? Spoznamo v delu profesorja Veselka, potem von Sračnika, Petra von Sračnika, Izidorja Fučca, seveda že naslovni junak, Jovota Mažibrka, ne? In najrazličnejše junake, ki na nek način že svojim imenom usmerjajo bralca na njihova dejanja. Ne? S tem pa tudi Hribar neposredno vzpostavlja nek odnos do njih, ne? In jih že tako okarakterizira. Zdaj, sama struktura povesti je zanimiva. Hribar jo je naslovil, torej prvi del razodetje, omamljenje, očaranje, potem drugi del v začaranem risu, tretji del omama in četrti del polom. Zdaj, izjemno zanimiv je drugi del, kjer gre v bistvu za neko obsežno digresijo, kjer se Izidor Fučec odpravi na romanje v Rim. In najbolj presenetilo me je v bistvu branje tega drugega dela, kjer praktično umetnostno zgodovinsko natančno opisuje posamezne cerkve, opisuje muzeje, mislim muzeje na prostem, a ne, seveda, ko se sprehaja po Rimu. Druga stvar, ki je pa pri Hribarju zelo zanimiva, je pa, da se zna z tega vidika močno pošaliti in na ta način svoje sogovornike oziroma Fučca prikaže kot nekega predstavnika, kako bi rekel, neukega meščanstva, ki zelo hitro nasede na dominantne naracije v tistem prostoru. Zdaj, pri samem romanu se je pojavilo seveda tudi vprašanje žanra. Kako žanrsko umestiti ta roman? A gre za zgodovinski roman? A gre za vojni roman? Za kak tip romana gre? In seveda pri tem žanru se moram absolutno strinjati s tezo profesorce Blažič, ki pravi, da je več žanrski. A ne? Zagotovo ima zgodovinske komponente. Hkrati pa je to gotovo tudi roman na ključ. To pomeni, da so skriti posamezni aktualni politiki v romanu. In zdaj, če pogledamo naslov Srednjeveška povest naših dni, a ne, nekako nas poskuša prepričati, da gre za neko zelo oddaljeno preteklost, ampak tako kot ugotavlja tudi Hladnik in Perenič, torej v monografiji Slovenski zgodovinski roman, je bilo to večkrat na ta način zakamuflirana sodobna politična situacija, da si pač samo v naslovu na nek način poskušal, torej kot avtor povedati, da gre za zelo oddaljeno tematiko in se na ta način v bistvu lahko, bi rekli, dal duška, ne pri sami kritiki. Kar se tiče analize besedila, bi tu izpostavil, da je besedilo izredno intertekstualno. To pomeni, da se navezuje na številne avtorje, slovenske, tuje, večkrat omenja Prešerna, enkrat tudi Gregorčiča, potem imamo Bokača, Danteja, Geteja, La Fontena. Ne. S tem lahko vidimo, da so v bistvu neposredno upeljani teksti oziroma stvari, s katerimi se je Hribar ne nazadnje tudi ukvarjal. Ne. Zelo zanimive so pa pesmi, za katere, ki jih pač ne moremo dešifrirati, zdaj kam bi spadale, ampak on večkrat napiše, da gre za narodne pesmi. A ne? Zdaj ne vemo, ali gre za njegovo domislico, ali gre pa dejansko za nekaj, kar bi lahko on zasledil recimo na nekem terenu. In tako piše, poleg navade stare, društvo se staralo je. Torej, poleg navade stare, društvo se staralo je. Bilo, ne bilo pare, samo da veselo je. A ne, to je ena taka pesem in pa druga,
zanimiva, kjer se dotakne Ljubljanka, ne, in pravi: Ljubljanke so lepe, pa hude so tudi, so bele ko repe, pa hude ko zlut. A ne, tako da Hribar je tudi z tega vidika imel zelo, lahko rečemo, razvit humor. No. Kar se tiče večjezičnosti v povesti, je potrebno izpostaviti, da je povest pisana sicer seveda primarno v slovenščini, ampak lahko najdemo citate vsaj v 10 različnih jezikih. Pri tem govorimo o ruščini, o madžarščini, nemščini, stari irščini in tako naprej. Hribar je tu dosledno, kjer je predvideval, da bralec tega ne bo razumel, to prevajal, medtem ko nemščina pa večkrat ostaja nemščina, torej brez prevoda v delo. Če se na hitro dotaknem še naslednjih tem, teme in dogodki so povezani, torej sploh primerjalno branje njegovih spominov pokaže, da se stvari povezujejo v njegovih spominih in potem v literarnem posredovanju. Kar se tiče pa medkulturnosti v povesti, so pa zelo zanimiva slikanja, tudi iz imagološkega vidika, slikanja Dunajčana, Italijana in pa Angleža. Ne, Dunajčane večkrat Hribar označi kot tiste, ki si mislijo, da so zelo pametni, ampak hiter, zapiše v romanu, hitro nasedajo na puhlice in na glasbo na prvo žogo od bratov Štrausa. Ne. Tako da to je ena. Italijane večkrat povezuje z neko veliko zgodovino, torej rimskega imperija, ampak hkrati potem pove, da pa mu ni jasno, kako lahko praktično pojejo, karkoli vidijo. Ne. To je spet tak nek hec. Angleži, za Angleže se pa v bistvu izkaže v romanu, da jih v prvem delu, ko jih začne omenjati, govori, da so to v bistvu neka zelo eminentna skupnost, a ne, eminenten narod, ampak kasneje vidimo, da gre v bistvu za dominantno naracijo, a ne, med manj izobraženim prebivalstvom, na katero seveda Izidor Fučec nasede in po posredovanju profesorja Veselka hitro spremeni mnenje. A ne. Tako. Kar se tiče pa razvoja antijunaka, je pa mislim, da iz tega, kar sem zdaj povedal, že jasno, da se posledično antijunak tudi na ta način razvije. Zdaj, če se dotaknemo glavne ideje, tako romana kot večine njegovih del, je zagotovo ideja slovanstva tista, ki se pri Hribarju pojavlja že vsega, mislim, že od dijaških let. Zdaj, prehajam v bistvu v drugi del današnjega predavanja, kjer bom praktično vse, kar bom govoril, je tudi neposredno vezano na roman, zaradi tega, ker je njegovo delovanje v bistvu podstat za nastajanje te njegove zgodovinske povesti, če rečemo tako, kot je Hribar želel. Torej, v dijaških letih vemo, da je Hribarja za slovansko idejo oziroma predvsem za učenje slovanskih jezikov navdušil profesor Weisselmann, ki ga je spodbudil k temu, da začne brati v češčini oziroma da se začne učiti češko. Hribar je v dijaškem obdobju v bistvu organiziral celo čitalnice za svoje kolege, dijake, ki so k njemu torej pač prihajali in so skupaj brali najrazličnejše izdaje takratnih evropskih časopisov. Ta vpliv profesorja Weisselmana je pa v bistvu omenjen tako v njegovih spominih, kot pa tudi v zadnji korespondenci, ki sem jo v bistvu gledal v historijskem arhivu v Sarajevu, v korespondenci s Franom Ilešičem. Franu Ilešiču Hribar priznava, da je v bistvu prav Weisselmann bil tisti, ki je na njega naredil zelo velik vtis in posledično ga na ta način usmeril v misel slovanske ideje. Druga pomembna stopnja je izdajanje časopisa Slovan, kjer je šlo tudi za Tavčarjevo sodelovanje, bomo kasneje videli. Časopis Slovan je imel pa v glavnem pri Hribarju 4 glavne naloge, in sicer opozoriti na problem razdrobljenosti Slovanov, potem zagovarjati neko slovansko enotnost, zdaj seveda tudi to slovansko povezovanje. Tretja tema prinaša širjenje dobrih novic, torej o slovanskem svetu, in pa četrta tema teh novic je pa bila neka politična vzgoja oziroma namen je bila politična vzgoja bralcev v prav tem slovanskem povezovanju. Pri tem se nam
vzpostavlja tudi zelo zanimivo vprašanje slovanstva in pa jezika. Hribar je večkrat tako v spominih, kot pa tudi v dnevnih pripomnjah zanimivo pisal, da je seveda poleg slovenščine pomembno, da govorimo čim več slovanskih jezikov. To pomeni, da se zavedamo te veličine, ki jo slovanski svet ima, ki jo slovanski svet prinaša, hkrati je pa v bistvu njegovo delovanje bilo vedno usmerjeno v to, da bi poskušal preko svojih političnih zvez in tako naprej Avstro-Ogrsko čim bolj navezati na Rusijo. Zdaj, kaj je bil namen te navezave? Tako v pisemski korespondenci, kot tudi v dnevnih pripomnjah in spominih lahko beremo njegov plan. On je imel namen, torej navezati Avstro-Ogrsko na Rusijo, ker seveda gospodarsko, tu govorim strogo gospodarsko, ker na ta način bojo lahko imeli Slovani znotraj Avstro-Ogrske večjo pogajalsko moč torej proti Dunaju. A ne. To je bila ta neka glavna ideja. Hribar pa seveda kot bistvena slovanska jezika tukaj izpostavlja češčino in pa polščino, češčino in pa ruščino, Prago pa razumeva kot neko osrednjo prestolnico slovanstva. Zadnji sklop pri Hribarjevi ideji slovanstva je pa zagotovo njegovo dojemanje kot panslovansko osebnost. Hribar je že kot predstavnik Banke Slavija deloval v najrazličnejših, ne samo prestolnicah, ampak delih slovanskega in pa drugega sveta, mislim seveda v Avstro-Ogrski, in pa njegova vloga pri pogledu na konflikte. On je izredno pomembna so nekako njegova opozorila, tudi v spominih. Največji kriminal po Hribarjevu, ki se lahko zgodi, je to, zdaj, kar bom rekel, je izjemno aktualno, ne, je to, da se borita drug proti drugemu dva slovanska naroda. A ne, in to je tista zadeva, ki jo je Hribar nekako vedno opozarjal in med balkanskimi vojnami lahko vemo, da je tudi poskušal posredovati tako v Sofiji kot v Beogradu za neko razumno rešitev spora na Balkanu. In s tem v bistvu pridemo tudi do odnosa dveh slovenskih politikov in hkrati pisateljev. Ampak Hribar je prvo poznan torej kot politik in šele potem kot pisatelj, medtem ko Tavčar pa ravno obratno. A ne? Letos imamo leto Tavčarjevo leto. A ne? In Ivan Tavčar in pa Ivan Hribar sta se poznala že iz ranega otroštva. A ne? Ko je Ivan Tavčar hodil na počitnice k svojemu stricu, kaplanu Nacetu Tavčarju v Mengeš, sta se tam prvič spoznala in ostajala zelo dobra prijatelja vse do gimnazije, ko sta se njuni poti razšli. Tavčar je potem začel delovati kot koncipient v Kranju pri doktorju Menzingerju, kasneje pa se je potem preselil v Ljubljano. No? In takrat, ko pride Tavčar kot odvetnik v Ljubljano, se zgodi tista bistvena povezava med Hribarjem in Tavčarjem. Takrat Ivan Hribar ponudi pravno zastopstvo Banke Slavija Ivanu Tavčarju. Tavčar to seveda sprejme in tako sta začela sodelovati pri večini svojih projektov, torej od časopisa Slovan. Potem zelo sta bila povezana na primer sploh v odnosu do narodne tiskarne, a ne, kako v narodni tiskarni rešiti stvari, a ne, tudi znotraj liberalnega tabora sta bila zelo povezana. In mogoče še ena zanimivost, kako pa je Tavčar sploh stopil v politiko. Hribar ga je predlagal Narodnemu odboru, ki je predlagal kandidate za mestni svet. Torej Narodnemu volilnemu odboru, da bi torej Tavčar kandidiral v mestni oziroma občinski svet. Seveda so pa številni liberalni veljaki tega tabora temu nasprotovali predvsem z argumentom, da je Tavčar pač premlad, ne? Da je premlad, da bi se šel politiko, mogoče kasneje, v tistem trenutku je bil pa za te politike še premlad. Nasprotnikom je Hribar tako odgovarjal, da Tavčarjeva mladost seveda ni utemeljen razlog za nasprotovanje kandidaturi, se je tudi sam, torej Hribar, že 2 leti v občinskem svetu in je mlajši od doktor Tavčarja. Zdaj, kljub
Nasprotovanju nekaterih vidnejših politikov je Hribar seveda uspel s Tavčarjevo kandidaturo, njegovi nastopi pa so kazali tudi njuno močno povezanost v nekem medsebojnem zaščitništvu. Zdaj, če pogledamo torej, datume rojstva, lahko ugotovimo, da je Tavčar res starejši od Hribarja, ampak vsega za 3 tedne. Tako in potem je seveda sčasoma prihajalo do razdorov. Predvsem zaradi njunega pogleda na to, kako bi mogla liberalna stranka delovati. Večkrat sta se zapletla v spor glede taktike, kako pristopati, ne, kako reševati ene zadeve, in to se najbolje pokaže v Farški goni. Ko seveda Tavčar zelo odprto nastopi, a ne, tudi z polemikami v časopisu, tam se je mestoma potem zgovarjal, da gre v bistvu za uredniške odločitve Malovrha, Hribar pa tej goni seveda ni bil naklonjen in je predvsem opozarjal na to, da je potrebno umiriti strasti in pa nekako začeti resnejše pogovore. Zdaj, to politično udejstvovanje je posledično prineslo razdor tudi med njima in zgodilo se je to, da je Tavčar, a ne, potem začel nasprotovati Hribarjevi ponovni kandidaturi za župana. Pri tem pa naj izpostavim, da je Tavčar v bistvu zagovarjal dejstvo, da bi moral torej ta 3-letni mandat se omejiti, a ne, torej, da nima nič proti njemu, a ne nič proti Hribarju, ampak ima bolj proti temu, da se more torej število mandatov omejiti, a ne, in omejiti, koliko časa lahko nekdo ostaja na torej županskem mestu. In tako Tavčar Hribarju v času njegovega županovanja piše: "Meni se vidi zadeva zelo pomisleka vredna. Predvsem bo moral klub se sklicati, edino v ta namen, da reši župansko vprašanje. K seji se bodo morali poklicati vsi klubovi členi. Če se na to večina za te izreče, v meni ne bo nasprotstva. Da si ti odkritosrčno povem, da za mojo osebo želim, da se oseba župana spremeni. Pri tem mi pa za mojo osebo ni čisto nič. Vidi se mi, pa da interes stranke v Ljubljani spremembo zahtevajo." Zdaj, kaj se je zgodilo leta 1910? Seveda je Hribar načeloma bil izvoljen za župana, ampak mu mandata cesar ni potrdil. In seveda v Ljubljani so morali nekako najti novega kandidata. In zanimiva najdba v rokopisni zbirki je bilo pa v bistvu pismo Franje Tavčarjeve, ki je v tem obdobju potem pisala Hribarju: "Visoko častiti gospod župan." Franja Tavčarja, seveda žena od Ivana Tavčarja. "V trenutku, ko sem zvedela, kaj se je zopet drznilo našemu bogemu narodu zadati, si ne morem drugače, da bi vam ne zagotovila neomejne vdanosti vaših žena. Tesne etiketne forme nam župana ne vzemo. Vi ste naš župan in temu se slovenske žene klanjajo." A ne, tako da vidimo, da tudi znotraj tega para, torej Tavčarjevega, je bil mogoče malenkost različen pogled na to, kako rešiti župansko vprašanje v Ljubljani. Odprto vprašanje obstaja Hribarjeva konfinacija. Vemo, da leta 1914 je Hribar bil torej preseljen na Solnograško. Seveda do tega je prišlo zaradi pisanja generala Borojeviča Bojne, da ne more zagotoviti osamitve torej Hribarja v Ljubljani. Pri tem pa je seveda v tem obdobju županovanje prevzema oziroma je bil župan Ivan Tavčar. Zdaj, kakšna je vloga Tavčarja pri tem, si z gotovostjo ne bi upal trditi, ampak v spominih in tudi v pripomnijah Hribar jasno zapiše, da ga je Tavčar večkrat opozarjal, da bo prišlo do hišnih preiskav in da ga je večkrat opozoril, kdaj bi lahko bilo nevarno, da bi imel kake zaupne dokumente doma, ne, da je seveda pravočasno te stvari Tavčar, Hribar tudi umaknil. Zdaj, če bi hotel nekako povzeti ta odnos med Tavčarjem in Hribarjem, se mi zdi, da je najboljše povzeto v pismo, ki ga je sicer Hribarju pisal prijatelj Vjekoslav Spiničić, in sicer mu je v njem zapisal takole: "Kadar prijateljem ne more slediti zaradi njihovih drugačnih političnih ciljev, še ne pomeni, da lahko to vpliva na osebno prijateljstvo, ki ga moramo jasno ločiti od javnega življenja.
Še vedno lahko ostaneš osebni prijatelj, če tudi nikomu ne slediš na njegovih stranpoteh javnega življenja. In kot zadnje ohranjeno pismo, Tavčarjevo pismo Hribarju, ob njegovi 70-letnici, kjer Tavčar res zelo spravno zapiše, mu torej vošči. Danes ti iz srca čestitam k tvoji 70-letnici in posebno k duševni čilosti in telesnemu zdravju, katero je mene zapustilo. Na odličnem mestu stojiš. Zato je neizogibno, da se bodo klatili hudobni jeziki okrog tebe. Ne poslušaj jih. Bodi sam sebi sodnik. Če bo tvoja vest s tabo zadovoljna, korakaj s povzdignjeno glavo naprej in lahko boš shajal. Tvoj stari prijatelj, dr. Ivan Tavčar. Če na ta način nekako zaključimo, torej zelo spravno ta odnos med Hribarjem in med Tavčarjem, je pa analiza gradiva v Narodni univerzitetni knjižnici v bistvu pokazala, da je Hribar bil močno vpet tudi v te tokove med različnimi literarnimi delavci. In danes bom nekako predstavil te glavne korespondence, ki sem jih obravnaval tudi v magisterski nalogi, seveda Hribarjev fond obsega preko 1000 kosov, tako da je res ta moja usmeritev v torej kulturne delavce bila čisto moja odločitev, ker me je ravno to zanimalo, ali bom lahko našel kake povezave tudi z nastajanjem romana, z nastajanjem nekih njegovih literarnih del. In tako sem izbral seveda Frana Govekarja, Simona Gregorčiča in pa Ferda Kozaka. Zdaj, dopisovanje med Govekarjem in pa Hribarjem je predvsem usmerjeno v prvem delu sta si dopisovala glede urednikovanja slovenskega naroda. Potem drugo zelo pomembno področje je politično dogajanje v Ljubljani, ki ga Govekar komentira in Hribar je v bistvu daje kar nekaj različnih zaupnih informacij z odborov, na katerih Hribar ni bil. In pa zadnji del zadeve povezane z deželnim gledališčem, ki so pa zanimive predvsem zaradi tega, ker lahko vidimo povezave, ne, kako je Hribar vplival tudi na nastop torej Govekarjevega mandata. Glede slovenskega naroda je prišlo do dopisovanja oziroma do dogovarjanja med Govekarjem, Tavčarjem in Hribarjem, ampak potem na eni točki je Tavčar Govekarju nehal odgovarjati. V tem obdobju je Govekar seveda že končal študij medicine in je zahteval od obeh neke jasne odgovore. In tako v pismu piše: "Moji pogoji, pod katerimi..." To moramo opozoriti. Gre za tretjo pismo, potem, ko je že trikrat torej Govekar prosil za neke odgovore in potem postavi jasne pogoje. Torej, moji pogoji, pod katerimi bi sprejel slovenskega naroda uredništvo, bi bili: zavezujem se, da napišem vsaki teden vsaj dva uvodna članka, da skrbim za aktuelne in zanimive, zlasti politike bratskih narodov, tičoče se notice, katere deloma napišem sam. Deloma pa podrejenimi uredniki. Skrbeti hočem, da si pridobi list povsod zanesljivih in spretnih dopisnikov, ter kolikor možno podati list označaj vse slovenskega, ne več lokalnega organa. Ne. Urejati hočem felton, ki bode založen z najraznovrstnejšim gradivom, tega podam sam in ga priskrbimo drugod, opravljati hočem cenzuro vsega lista in vse dopise so trudniki, katerih število treba vsaj potrojiti. Ne. In potem Govekar postavi tudi zahteve, a ne, v zameno za to pa želim, torej piše potem plačo, prvih 6 mesecev 80 goldinarjev, kasneje pa se naj to poveča na 100 goldinarjev. Zdaj to dopisovanje med njimi se potem nekako izgubi, ampak vemo, da Govekar je potem seveda kasneje prevzel tudi to urednikovanje. Zdaj, kar se tiče pa te korespondence o političnem dogajanju v Ljubljani, je pa v bistvu zelo aktualna zaradi tega, ker lahko izvemo, da je Govekar torej sledil novicam, kjer so napadali Hribarja in v bistvu pripravljal včasih odgovore za Kamniški naš glas. Kjer je potem zapisal v tem Kamniškem glasu, je potem poskušal, a ne, Hribarja večkrat ga ubraniti pred različnimi napadi.
Seveda v teh pismih Govekar Hribarja prosi tudi za neko diskrecijo, ne, da naj se ne razve, odkje prihajajo te informacije, ampak ga je zagotovo dost uspešno usmerjal, torej, komu naj gre po vprašanja, koga naj prime, da bo dobil prave odgovore. Zanimivo mi je bilo pa tudi dopisovanje z deželnim gledališčem, kjer se je torej leta 1917 naj bi se dogovarjalo o ustanovitvi delniške družbe, a ne, torej, da se deželno gledališče preoblikuje v delniško družbo in tam Hribar zapiše zelo pomembne besede. In sicer torej zaradi gledališča imate seje. Neka, neka. Po mojem pa iz te moke ne bode kruha. Delniška družba. Pojdite, no. Ime že pove, da mora biti utemeljena na dobičkonosnosti. Ne, ne. Umetnost, tedaj tudi dramatika, je stvar vsega naroda. Zato je gledališče javna zadeva in spada v delokrog dežele. Mesta le subsidiarno. A ne, tu lahko vidimo zdaj to jasno stališče Hribarjevo, kako je potrebno ohraniti to gledališče in ne poskušati z nekimi novimi variantami. Nadaljuje pa. Moje mnenje je, da vam vse ne bodo nič koristile, da si seveda tudi ne škodijo. Pred koncem vojske bode težko kaj dvem gledališčem, ker so temu vedno še strankarske, reciva rajši osebne razmere na poti. Ko pridajo mirni časi, tedaj se pa razmere čisto gotovo tako temeljito izpremeni, da bode tudi našemu gledališču zasijala zarja srečnega razvoja. Pa še konzorcijev ne bode potrebnih. Verjemite mi, iz strelskih jarkov pride čisto nov rod. Naslednja korespondenca, ki sem jo obravnaval, je korespondenca Hribarja s Kozakom. Ta je predvsem zanimiva, ker se začne v praškem obdobju, takrat, ko je Hribar deloval kot veleposlanik v Pragi, in je večkrat Kozaka povabil k sebi na neke pogovore. Pri tej korespondenci je zanimivo pa tudi to, da je Hribar pisal v bistvu samo na te vizitke, ne, torej na te vizitke, kjer je bilo na eni strani napisano Ivan Hribar, ambasador torej kraljevine SHS, in potem na drugo strani je pa Hribar napisal, torej, blagorodni gospod, rad bi v neki važni zadevi govoril z vami, prosim vas, zatorej, da me obiščete kar najprej, v dani Ivan Hribara. Ne. To je bilo seveda na ambasadi. Po korespondenci pa lahko vidimo, da se je Kozak potem v obdobju koroškega plebiscita preselil torej v Velikovec oziroma na območje okrog Velikovca, ker vsa pisma prihajajo potem od tam in Hribar jo nekako poroča o tem, kaj se je dogajalo oziroma kako potekajo priprave na plebiscita. Ne. Zadnja korespondenca v glavnem je pa v povezavi z Društvom prijateljev Sovjetske zveze, kjer je Ferdo Kozak torej prosil Hribarja, da podpiše to podporo, pismo podpore, da bi ustanovili torej Društvo prijateljev Sovjetske zveze. Hribar je ta podpis seveda dodal in isti dan, ko je Kozak odšel z Bleda proti Ljubljani, piše potem še enkrat pismo, kjer opozarja, da ko je še enkrat pogledal torej ta nek ustanovni akt Društva prijateljev SSSR, misli, da to ne bo šlo čez, da tega ne bojo v Ljubljani odobrili, da bi lahko to društvo nastalo. Hkrati pa izpostavi zelo zanimivo dejstvo in sicer pravi, ker je mogoče stvar še popraviti, prosim vas, govoriti z gospodom dr. Kidričem, da vlogo vzameta na banski upravi nazaj in da potem vložimo novo vlogo z imenom Društvo prijateljev ruskega naroda. A ne, torej, Hribarju ni bilo v interesu, tudi kot potem zapiše, da bi Slovenci ali pa torej, Jugoslovani prijateljevali s celotno Sovjetsko zvezo, ampak s slovanskim delom Sovjetske zveze. A ne, tako. Seveda ta podpis kasneje tudi ni bil umaknjen, zato ga tudi danes lahko še vidimo. Hribar je pa potem nekako poskušal vzpostaviti stik, da bi to društvo vseeno lahko nastalo seveda pod drugim imenom. Zdaj pa, če nadaljujemo s korespondenco, ki je v bistvu prinesla tudi za literarno zgodovino najzanimivejša odkritja, je pa dopisovanje torej
Ivan Hribar, Simon Gregorčič. Njuno prvo dopisovanje se zgosti okoli urednikovanja Slovana, torej tega lista Slovan, ki jo torej Gregorčič zavrne, predvsem z argumentom, da prosi, da na tak način ne bo imel miru. Če prevzame torej urednikovanje nekega takega lista, bo javno izpostavljen in ne bo imel nekega svojega miru. In potem dodaja, zagotavljam pa, da bom storil, kolikor mogoče kot sodelavec, da se list ohrani in okrepi. Urednika mu že najdete, ako ni enega zadosti, pa naj jih bo več, tem bolje. A ne. Potem naslednja pisma, zelo zanimiva so pa tudi okrog vsakoletnih dogodkov, torej neka vabila na obiske, na trgatve, včasih so ta vabila tudi v verzih in tudi ne nazadnje, torej voščila. Gregorčič je napisal eno pesem, Ivanu Hribarju ob njegovi 70. obletnici, kjer zelo zanimivo pokritizira tudi delovanje škofov. Seveda, jasno je, da Hribar je bil v tistem obdobju ne v najboljšem odnosu s škofom Jegličem, hkrati pa tudi Gregorčič ni imel najboljšega odnosa s svojimi nadrejenimi in mu piše torej pesem, se opravičujem, ob Abrahamu, torej ob Abrahamu, 50 let. Pošiljam križe ti za jubilej. Pač križev si imel dovolj, a zlatega ne križa, zato jaz cenim te tem bolj, to viša te, ne niža. Slovenec slednji nosi križ, ti tudi jih še kaj dobiš. Navada je med nami brati, da križe radi nam dele, in križe prav težke, a ti pa niso zlati, ki svet ta dičijo bahati. Zato te pa zares častim, ker zlati ne težite križ, da kitil bi se z njim. Brez križa slavo ti dobiš in sled nesmrten zapustiš. Pozdravljen mi za jubilej, le čvrsto s križi še naprej. A ne, to je ta pesem, ki jo je nekako Gregorčič namenil Hribarju ob 50. obletnici. Zanimiva pa je korespondenca okoli izdaje drugega, tretjega in četrtega zvezka Gregorčičevih poezij. Zdaj tukaj omenjam tudi četrti zvezek. Četrti zvezek je seveda izšel po Gregorčičevi smrti leta 1908, uredil ga je Ksaver Meško. Ampak v korespondenci lahko vidimo, da je Hribar že vedel oziroma tudi Gregorčič je nameraval, torej, da enkrat bo izšel tudi ta četrti zvezek. In izjemno zanimiva je dopisnica, ki nam v bistvu da odgovor, zakaj je prišlo do tega, da je torej drugi in tretji zvezek izšel pri Narodni založbi, ne pa pri založbi Klejmajer in pa Bamberg. Zdaj, če dobro pogledamo, zelo enostavno preberemo na vrhu, velecenjeni gospod. Potem naprej je pa dopisnica pisana v cirilici. Gre za slovenski jezik, ampak je pisana v cirilici in to se je v bistvu pojavilo pri celotnem fondu Gregorčičevem, da če je šlo za pismo, to ni bilo v cirilici, če je šlo pa za dopisnico, torej, ki ni bila preložena ali pa tako, je šlo pa dosledno za pisanje v cirilici in v slovenščini. In zdaj, če pogledamo, tole dopisnico lahko vidimo. Še enkrat najsrečnejša hvala. Prosim, blagovolite stopiti k Kleinmaru et in Bambergu, pa povejte mu, koliko je obljubil Gorup. A ne Gorup? Tu se pa nanaša na Josipa Gorupa, ki je tudi zgradil v Ljubljani, ne, to mladiko, kjer je danes MZZ in pa sploh. Hribar in Gorup sta bila še vse iz obdobja Banke Slavije, sta bila v navezi. Saj vem, da on ne more toliko dati, torej Klejmajer Bamberg, pa daj vsaj pred vami to izreče. Ali pa še bolje, naj vam da pismeno, da odstopa od te kopčije. A ne? In potem piše, da namreč imajo oni predpravico za moje poezije. A ne? In to, kot vidimo, se je dejansko zgodilo. Hribar je stopil do založnikov in tako na ta način je prišlo do druge in do tretje izdaje pri Narodni založbi.
Pri tem bi rad izpostavil tudi to, da je sploh po pismih lahko vidimo, da je ta honorar, ki ga je dobil Gregorčič, bil izjemno velik. In v enem od pisem piše, da je s tem honorarjem v bistvu odplačal vse svoje dolgove, prišel je na zeleno vejo in odplačal še dolgove svojega brata. Ne. Tako da je moglo biti kar neki. Zdaj, zanimivo pa je predvsem pri tretjem delu poeziji, kjer je Gregorčič pisal Hribarju in mu priložil pesem, torej pred smrtnico, številka 23, in mu torej v pismu zapiše: ko dobiš v roke mojo mrtvaško knjigo, prosim, prečrtaj 23. Pred smrtnico. Predelam jo za četrti zvezek, ako kdaj izide. Mesto te naj se tiska pod isto številko priložena sličica. Zdaj, če pogledamo tretjo izdajo Gregorčičevih poezij, lahko vidimo, da je ta predsmrtnica v bistvu natisnjena v podštevilko 24 in da ni prišla, torej to sporočilo ni prišlo pravočasno do Hribarja ali pa je Hribar prepozno urgiral, da je bila stvar že v tisku, ker do te spremembe ni prišlo, tudi v četrtem zvezku te predsmrtnice torej ni najti. Ko sem omenjal politične debate med Hribarjem in med Tavčarjem, med Hribarjem, Tavčarjem je pa zelo zanimivo dopisovanje Hribar Gregorčič o Tavčarju. A ne, večkrat si data duška in malo pokomentirata, ne, ljubljansko politiko. Tako da več pisem se skosti tudi okoli odnosa med liberalci in klerikalci, med Hribarjem, dr. Šuštršičem, Hribarjem in Tavčarjem. Gregorčič ga v pismih, na primer, humorno okliče za visoškega barona. Ne. In ko so imeli en problem, v glavnem nek spor v časopisu, je Gregorčič pisal Hribarjo: njegova v narekovajih nedolžna šala v slovenskem narodu me je v dno duše vzradostila. Vesel sem izpil zvečer pol litra več, ko po navadi. Ne šampanca kot on, visoški baron, nego domačega pridelka in potem srečno spal, ko starogrški bogovi. Ne. Od leta 1902 naprej se je pa Gregorčič dosledno v pismih Hribarju podpisal še kot Hribar. Torej Simon Gregorčič Hribar. Tu predvidevam, da gre predvsem zaradi tega njunega intimnega dopisovanja glede tega, kako so Hribarja napadli, torej v časopisu in tudi okrog dogajanja v liberalnem taboru, da je čisto iz sočustvovanja, ne, mu na tak način poskušal sporočiti: stojim ob tebi, sem s tabo. Zanimivo dopisovanje je pa še tole, kjer Gregorčič Hribarja opozori: poglejte, imamo razdor v liberalnem taboru, imamo razdor med liberalci in klerikalci. Komu to koristi? Koristi v bistvu samo lahom in koristi vladi na Dunaju. Ne, je eno od pisem, ki je namenjeno Hribarju, in na ta način v bistvu se tudi na nek način zaključuje njuna korespondenca. Če preberem citata, ne, torej Gregorčič pravi: dokler bosta politiko vodila prijatelj Tavčar in doktor Žlindra, med nami ne bo miru in kdo bo trpel? Smejal se bo Nemec in lah, najbolj pa vlada. Blagor nam. Tako. Zdaj, če na hitro povzamem, lahko z gotovostjo trdimo, da je Hribarjeva politična pot neposredno prepletena tudi z njegovim delovanjem v kulturnem in pa literarnem prostoru. Dejstvo pa je tudi, da v bistvu nobeno Hribarjevo delo ni bilo izdano za časa njegovega življenja, razen njegova pesniška zbirka Brstje, ki je bila izdana torej s Filipom Haderlapom. Zdaj, tu se nam legitimno postavlja vprašanje, kako se je Hribar samo identificiral kot politik ali kot pisatelj. Odgovor nam lahko data dve dejstvi. Eno je to, da imamo torej zgodovinsko dramo, ki zaenkrat še ni bila bolj resno obravnavana. In glede na to, da je ta zgodovinska drama narejena tudi s temi didaskalijami, ki jih beremo, da je imel Hribar oder pred očmi in je imel vsaj namen to tudi uprizoriti, je lahko to en plus, da rečemo, da se je imel tudi, a ne, za
pisatelja. Pri tem naj povem, zgodovinska drama Ivana Hribarja, Dmitrij Ivanovič Donskoj, bi bila danes primerna za neko veliko produkcijo, zaradi tega, ker tudi v teh didaskalijah piše o ogromnem, mislim res, o dogajanju pred cerkvijo, ne, kako pridejo, potem kako ta Donski poklekne in narod poklekne, ne, res tako zelo, zelo velika zadeva. Drugi odgovor nam je lahko pa ta slika, ki jo hrani mestni muzej in je razstavljena v Vili Zlatici. Plakat, na plakatu piše pesniki, pripovedovalci in učenjaki slovenski od 1870 naprej. Zdaj, da pogledamo na hiter, v zgornjem levem kotu lahko vidimo Ivana Hribarja. In če bi ga poskušali umestiti med učenjake, bi to bilo malo težko, ker je v bistvu učenjak zagotovo ni bil, njegova formalna izobrazba je bila v bistvu srednješolska. Potem lahko v bistvu zagotovo trdimo, da gre za nekaj od tega, torej pesnika ali pripovedovalca, ki pa za časa svojega življenja v bistvu ni izdal nobenega literarnega dela za izjemo skupne izdaje pesniške zbirke. Tako, iskrena hvala za pozornost in jaz sem izčrpal svojo temo za enkrat.